Kako ste preživeli dan zdravja? Sploh niste vedeli, ne, da je dan zdravja. Se vidi, da ne spremljate Instagram našega ministra vseh ministrov. Danes je dan zdravja. Z velikim veseljem, sploh kaj tako lepo sonce, sem šel ven, sem se razmigal, spočil živce, zdaj bom šel pa še nekaj zdravega pojesti in bo dan perfekten. Ampak zdrav mora biti prav vsak dan, ne samo danes. Tako se živi življenje. Delo bo že počakalo. Verjetno se bo nakopičil do te mere, da se ga ne bomo mogli več postoriti celega, ampak bomo se pa razgibali, pa nekaj zdravega pojedli. Zdaj, jaz sem preživel dan s svojimi sodelavci na podobno sproščen način. Ma kako je danes lep dan? Malo sem se razkribal, malo sem si živce spočil, fantje pa delajo, a? Fantje, kaj, zabušavate, a? Zabušavate, a? Samo še nekaj zdravega pojem, pa bo dan perfekten. Veliko bolj efektivno! Jaz sem se tudi razgibal, nekaj zdravega pojedel, fantje so pa delali. In niso bili edini, ki so delali. Delal je tudi najbolj znan slovenski pevec hrvaških besedil Luka Basi, čeprav nečednosti. Ob vznožju smučišča Poseka so v začetku novembra začeli z gradnjo novega objekta. Investitor je znani slovenski glasbenik Luka Basi. Ki pa očitno ni preveril, ali tam sploh lahko gradi. Občina o tem ni bila seznanjena, bili smo pa na to opozorjeni na seji občinskega sveta, da se na tem območju gradi nek objekt in na osnovi pobude občinskih svetnikov smo potem šli pogledati situacijo in ugotovili dejstva, ki smo jih. Bili smo opozorjeni na seji občinskega sveta, da se tam nekaj gradi. Na osnovi pobudi smo šli pogledati situacijo, primarno, ker smo mislili, da bo Luka Basi tam nekaj zapel. Zdaj, črna gradnja ni neka posebnost pri nas, se mi zdi, ampak črna gradnja na občinski zemlji, tega se ne more vsak privoščiti. Luka Basi poje sicer hrvaške pesmi, pa verjetno mislil, da so nepremičninski zakoni isti kot na Hrvaškem, tudi pri nas. Na crno. In kakšen je sploh ta objekt? Nov objekt naj bi bil namenjen gostinski dejavnosti, pa tudi prostoru za druženje mladih glasbenikov, ki bi jih sem povabil prav Luka Basi. Malo na pivo in na kobasu. Ne zveni slabo. Bom rekel, prostor za druženje, to je zmer fajn. Čeprav glede na slišano pesem Ajmo na pivu in na klobasu, bo treba malo tekst spremeniti, glede na to, da moramo zdaj celo stvar mogli porušiti, ne? Ruši, Miško, ruši kuču, jebem ti sunce. Ne ve, meni to paše v hrvaško pesem, da reče nekdo, jebem ti sunce. Bolj vznemirljiva novica pa prihaja iz Združenih držav Nemčije, kjer ga biksa policija. Južnonemški zvezni deželi Bavarski so policisti dobesedno spustili hlače. V videoposnetku, ki ga je na YouTubu in Instagramu objavilo Državno združenje nemškega policijskega sindikata, se policist in policistka pogovarjata o tem, kako dolgo že čakata na uniforme. Razkrijeta, da čakata 4 oziroma 6 mesecev, nato pa se iz policijskega BMW-ja na delo odpravita, ne boste verjeli, v spodnicah. Policaji si lahko prvošijo, ne? Policaji si lahko zmer prvošijo. Če pa jaz prijem med sodelavke v redakciji v spodnicah, bom pa aretiran. To je 100%. Pa o meni bo tudi prispevek na poročilih. Sam ne tako prijazen, ki je bil ta. Policisti so ga malo pihnili, ne? Ne, spolni iztirjenic vdrl med novinarke na polnak. Točno tako bi bilo. Pa nič slabega ne bi mislil. Pretekli teden so v Mariboru deaktivirali letalsko bombo iz druge svetovne vojne in to brez detonacije. Ni pa to prva letalska bomba, ki bi prebivalce Maribora presenetila. Pravzaprav niti ne, ker zdaj izkušnje doslej so zelo pozitivne, ne? Še vedno mi je uspelo, pa upam, da bo tudi tokrat, ne? Ker smo že to imeli in se ni nič takega zgodilo tam. Jaz mislim, da so strokovnjaki, ker bojo delo dobro opravili. Mi smo tega vajeni, nas noben Luftwaffe jebo, čuj. Tam bomo dali vetra totem Hitlerja, bomo videl, viole bomo spustili na njega, te pa si najprej piše. To presežem, to sem vadil s coachem cel teden, ta tekst. To so bili specialni efekti, sorry. Naslednja tema, sončni mrk. Je šel kdo v ZDA si ga ogledati v živo?
Ne, to pa ne. Danes ste ful zainteresirani. Šlo je za spektakularen dogodek, ki si ga je ogledalo skupaj več milijonov ljudi. Ti, kako mal je treba, da so Američani srečni, ne? Luna! Tam se v Hollywoodu matrajo 10 let za enim filmom. Da pa sonce. No, v luči mrka v ZDA smo priredili tudi mi prav poseben dogodek. Pri nas mrk ni bil viden, zato smo si izbrali najbližje nebesno telo, v katerega ne moramo dolgo gledati in ga prekrili. Vam povem, da je bil občutek mogoče celo boljši, kot tisti, ki so ga doživeli opazovalci mrka v ZDA. Fino, priporočam, da izvedete doma z vsemi, ki jih ne morete gledati. Morate imeti dosti velik pano. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.